Šest let je minilo od zadnje italijanske zmage na moških superveleslalomih. Werner Hel pa je to sušo končal na za Italijane najlepšem možnem prizorišču. Na progi Saslon, ki je izkoristil dobro startno številko 3 in zelo lepim smučanjem ter hitrimi smučmi dosegel svojo drugo zmago v svetovnem pokalu. Švicar Didier Defago je na drugem mestu zaostal za 43 stotink, tretji pa je bil legendarni Šved Patrik Jerbin, ki je pri 39 letih spet stopil na oder za zmagovalce in je zdaj najstarejši smučar na stopničkah na tekmah svetovnega pokala. Od Slovencev je točke dobil le Andrej Jerman, ki ni imel ravno hitrih smuči in je tekmovanje končal na 24. mestu. Od ostalih pa smo najbolj veseli za Aleka Glebova, ki se je s pravo mojstrovino rešil iz zelo kočljivega položaja. Jutri bo v Val Gardeni smuk.